Tradicionalna čistilna akcija v novomeški občini Očistimo sosesko se je začela leta 2015. V njeni deseti izvedbi in kljub slabi vremenski napovedi se jo je tudi tokrat udeležilo veliko število ljudi, ki jim je mar za okolje, v katerem živimo. Tudi v najštevilčnejši krajevni skupnosti Drska k tej čistilni akciji vsako leto z veseljem pristopijo. Tudi danes je zelo lep odziv, lahko rečem, da mogoče še največji do sedaj. Mogoče pogrešamo nekoliko mlajše generacije, ampak bomo se potrudili, da jih drugo leto pridobimo. Pač bo treba najti nek način, da tudi mladi pridejo in da bodo to nadaljevali potem vsako leto. No, letos lahko pohvalim predvsem aktivistke Rdečega križa in pa šolo zdravja, pa seveda tudi njihove zakonce, tako da je odziv res lep. Pobrali smo kar veliko smeti, ni jih sicer tukaj, smeti so puščali ob zabojnikih, tako da je akcija lepo stekla. Dejstvo je, da je prav, da se čim širša skupnost ozavešča o pomenu čistega okolja. Verjamem, da vsi smo veseli, zadovoljni, če je okolica okoli nas čista, pa vendar je treba za to tudi nekaj narediti in mislim, da je tale akcija nekaj, kar pripomore k temu. V krajevnih skupnostih povabijo vse generacije krajanov, da poskrbijo za čisto okolico. Mi vsako leto pozovemo vse krajevne skupnosti, letos se jih odzvalo 22, torej zgolj v eni krajevni skupnosti ni bilo odziva, kar pomeni, da se je ta akcija res prijela in da ta tradicija nekako se zdaj pelje naprej. Tudi ozaveščenost ljudi glede čistega okolja je vedno boljša. Vsako leto je okolje bolj čisto, lahko rečem, v naši krajevni skupnosti komunala čisti, da je res vzorno vzdrževanje, tako pobiranje oziroma praznjenje zabojnikov kot teh zabojev za ob cesti, čiščenje poti, seveda pa vsega tudi ne morejo pobrati, kajti še vedno se najdejo tisti, ki odvržejo stvari, pa jih ne bi bilo potrebno. Apeliram na vse, ki se sprehajajo potem, da včasih tudi vzamejo kakšno vrečko, kakšne rukavice in kakšno smet tudi poberejo. Tudi podnebne spremembe, ki jih gledamo, energetska kriza, vse to nekako zavešča, da tudi vsak posameznik lahko nekaj naredi. Mi smo že pred leti dosegali kar visoko stopnjo zavesti, tako da verjetno zdaj nekih zelo velikih premikov ne bo. Mislim, da predvsem moramo na sistemskih stvareh še veliko narediti. Je pa prav, da vsak sam pride na takole akcijo, da doma res zna ločevati odpadke in tako naprej. To so pa stvari, ki bomo mogli vedno znova obnavljati in vzdrževati. V krajevni skupnosti Drska so pregledali tako skrite kot bolj obljudene kotičke svojega območja. Ob začetku akcije smo se razdelili praktično po vseh naših poteh. Začetek je bil pri trgovini Tuš na Drski. Eni so šli v smeri Srebrnič, drugi v smeri Portovala, tretji v smeri avtobusne postaje, železniške postaje, kjer sta največji šibki točki. Namreč tu je, glede na to, da je tudi največji frker, je tudi teh smeti največ, potem eni proti Lebanovi ulici, skratka pokrili smo celotno krajevno skupnost. Ta in podobne akcije, posvečene čistemu okolju v novomeški občini, niso nič novega. Predvsem se zavedamo, da so otroci najboljši ambasadori, torej ko začnemo v šolah, v vrtcih vse ta znanja krepiti, seveda se preko tega prenaša v družinska okolja in potem seveda tako cela družba nekako raste za to zavestjo. Tako da mislim, da te akcije in te aktivnosti so predvsem na dolgi rok zelo koristne. Vse nove sprehajalne poti, ki so med občani zelo priljubljene, je seveda treba tudi primerno vzdrževati.
Vse te površine se povečujejo, tudi ta trenutek imamo vgradnje nadaljevanje pešpoti ob težki vodi. Moram reči, da je predvsem veselje, da jih ljudje uporabljajo, seveda je pa treba temu primerno skrbeti tudi za njihovo urejenost. Mi to na nek način vzdržujemo tudi preko sistema čiščenja zelenih in javnih površin, ki ga izvaja naše javno podjetje Komunala. In verjamem, da je stanje kar dobro, se pa tudi sam kot uporabnik doskrat najdemo situacije, ko poberem kakšno smet, ker seveda dejstvo je, da veliko uporabnikov prinese tudi tovrstne odklone. Akciji sta se pridružila tudi informacijska točka Europe Direct Novo mesto in inšpekcijska služba skupne občinske uprave občin Dolenjske in Bele krajine. Navada je železna srajca, ki jo lahko tudi slečemo. To je bil slogan letošnjega svetovnega dneva ledvic, ki so ga obeležili tudi v Društvu ledvičnih bolnikov Dolenjske in Bele krajine Nefro, sedežem v Novem mestu. V enem izmed novomeških nakupovalnih središč so opozarjali na to tiho bolezen, ki se pokaže šele tik pred odpovedjo tega čistilnega organa. Železna srajca, stara navada, to je resen tak pregovor, ki se ga da slečiti. Predvsem z ustrajnostjo, to je naš način življenja, naš slog življenja, ki ga ponavadi nekako zanemarjamo. Ne zavedamo se mi prej tega, ko nas bolezen doleti. Ledvice so en organ, ki nam predvsem, kako naj rečem, vzdržujejo življenje, so filter. So filter strupov, so filter vode. Dokler nam ledvice delujejo, mi moramo veliko tekočine vnesti. Moramo tudi poskrbeti, da se to filtrira z gibanjem, tudi z prehrano. Če želimo imeti zdrave ledvice, je treba odpraviti slabe navade. Predvsem je to kajenje, predvsem je to vnos alkohola, predvsem je to, če je možno nadzirati stres, tudi zelo pomemben je krvni tlak, ki ga moramo nadzirati, ki ga moramo uravnavati. Ko nekdo zboli za kronično boleznijo ledvic, ima na razpolago tri oblike nadomestnega zdravljenja. Hemodializo, potem peritonalno, trebušno obliko dializa, ki jo lahko opravlja doma, ali pa transplantacijo ledvice. Določeni pacienti si želijo transplantacijo, preden bi se odločili za, preden bi prišlo do dialize. No? In ponavadi se velika večina odloči za transplantacijo. In s pripravami začnemo v bistvu že v predijaliznem obdobju. So prednosti in slabosti transplantacije, sigurno prednosti so, da je bolj svobodno življenje, slabosti so pa pač jemanje doživljenjske imunosupresivne terapije proti zavrnitvi presadka. Tako z dializo kot presaditvijo ledvice se je srečal Franci Brezovar iz Novega mesta. Ja, jaz imam dedno, ne, po mami, policistične ledvice sem. To se pravi, je pač trajalo, jaz sem vedel že pri 30 letih, da bom nekako mogel priti do tega, ne, da bo ali dializa ali presaditev. No. In najprej sem bil na dializi, ne, dve let po pol. Na to so mi poklicali v Ljubljano in smo naredili presaditev. Se pravi, veliko je tega razmišljanja, ali bi ali ne bi, no, ampak v glavnem prevlada pa tlej, da prideš do tega, da je boljš, da presadiš. Ne. Čeprav so pa tle, seveda, nekatere zadeve se pojavljajo, ne, usporedno s tem, no, moram reči, da meni ledvica kar dobro deva. Ne. Ledvičnim bolnikom je lahko v veliko oporo društvo Nefro, ki deluje že tretje leto. Veliko aktivnosti usmerjajo v fizično in psihično kondicijo članov, ki jih je trenutno 76. Je bistveno lažje vztrajati na dializi oziroma prenašati to stalno spremembo pri dializi, ne, ker pri dializi gre za to, da se očistimo na dializi, potem pa spet
to, te nečistoče se nabirajo v telesu, pa potem spet čiščenje, pa spet nabiranje. In ta nihanja, ne, na telo ne delujejo ravno spodbudno. Ne. S fizično aktivnostjo pa seveda lahko kar dobro vzdržujemo telo, da to lažje prenaša. Zato pripravljajo več pohodov in izletov. Uspeli smo doseči, da se je na dializi začela vadba fizioterapevtskih vaj pod vodstvom fizioterapevtov iz Splošne bolnice Novo mesto in se tukaj res iskreno zahvaljujemo bolnici, da je šla nam nasproti. Veliko pozornosti pa namenjajo tudi izobraževanju, izmenjavi izkušenj in druženju, seveda pa tudi spremembam življenjskega sloga na bolje in opozarjanju na to, kako ohraniti zdrave ledvice. Ne samo ledvičnih bolnikov, vse več je tudi ljudi z demenco. Po podatkih Društva Spominčica Novo mesto jih je v novomeški občini blizu 3000. V pomoč osebam z demenco, njihovim svojcem in ostalim v lokalnem okolju, ki imajo stik z dementnimi osebami, so demenci prijazne točke. V Sloveniji jih je skupaj že skoraj 500. Prvo v sklopu dolenjskih lekarn so pred nedavnim odprli v lekarni Bršljin. Se zavedamo, da pač lekarnički farmacevti smo trenutno en izmed redkih, če ne edini, zdravstveni strokovni delavci, ki smo dostopni. Bolniki in svojci do nas vedno kadarkoli lahko pridejo brez naročanja. Ne? In jaz mislim, da ta naša dostopnost pri eni demenci prijazni točki je ključnega pomena. Po drugi strani, farmacevti kot strokovni delavci lahko tudi pomagamo predvsem bolnikom in svojcem za nasveti, za tako imenovani nefarmakološkimi ukrepi, to je sicer vse tisto, kar je dobro storiti, a ni zdravilo. Po drugi strani pa tudi lahko pomagamo v zvezi s terapijo, ne? Ker pride do razno raznih stranskih učinkov, pacijenti in svojci so zmedeni, a ne? In lahko se kadarkoli obrnejo na nas. To je sicer četrta demenci prijazna točka v dolenjski prestolnici. Najdemo jo še v domu starejših občanov, VDC-ju in zavodu brez ovir. A v novomeški spominčici opozarjajo, da je še 10 primernih točk, ki bi si zaslužile ta naziv. Ko smo jih njih pismeno in pa tako ustno opozorili, so rekli takole, bomo še delali, bomo se še izobraževali, bomo še in polko bomo čutili, da smo dovolj izobraženi, da veliko pomagamo ljudem, takrat bomo pa mi zaprosili za to točko demence prijazno na svojih vratih. Pred odprtjem demenci prijazne točke zaposleni opravijo izobraževanje v organizaciji Združenja Spominčica Alzheimer Slovenija. Tudi v lekarni Bršljin so ga. Pa tudi demenca kot bolezen je farmacevtom znana. Ne? Pa tudi zdravila, ki se predpisujejo za terapijo, ne? To je ne nazadnje naša domena. Ne? Pri demenci zdravila učinkovitega še vedno ni, ampak z informacijami si lahko zelo pomagajo svojci. Vidijo, da niso sami, na spletni strani je veliko informacij, Facebooku, naše revije so, skratka, informacija. Tam lahko svojci najdejo načine, kako s tem človekom živeti, komunicirati, da je življenje lažje. Pomembno je, da se mi njim približamo, ker oni se nam ne morejo in da vemo, da oni čutijo do konca in da potrebujejo našo bližino in podporo in pomoč. No, in to je pomembno, da svojci vejo, in da je potem lažje in da ostane na ta način preko teh točk vključeni v družbo, da s tem prispevamo k zmanjševanju stigme v okolici in da skratka vejo vsi, da je demenca ni nekaj, kar se treba sramovati, ampak da je bolezen tako kot vse druge. Pomembno je tudi, da ohranimo dostojanstvo oseb z demenco. V novomeški spominčici ozaveščajo ljudi o demenci tudi s strokovnimi predavanji, vabijo tudi v svoje prostore na Rozmanovi ulici 10. Tako da imamo vsak prvi četrtek v mesecu, ob 9 imamo odbor in pa na odboru lahko kdorkoli pride tisto dopoldne in povpraša za vse stvari, kar ga zanima. Tako je tudi tisto četrtko dopoldne, so 3 številke na voljo, da lahko z področja Dolenjske ljudje povprašajo, kar jih pač teži. Vzpostavljanje demenci prijaznih točk po Sloveniji je sicer steklo v letu 2017,
ko so ugotovili, da v javnosti primanjkuje več splošnega znanja o demenci. Prvo točko so odprli pri varuhinji človekovih pravic, kmalu so sledile še druge organizacije. V podjetniškem inkubatorju Podbreznik so že šestič izvedli POPRE, nacionalno tekmovanje o podjetniških idejah mladih od 12. do 29. leta. V jugovzhodni Sloveniji se je na letošnji regijski predizbor prijavilo 42 ekip. Svoje podjetniške zamisli pa je pred komisijo predstavilo 12 najbolje ocenjenih v vsaki kategoriji. Zanimanje mladih za POPRE vsako leto narašča. Vsako leto prejmemo večje število prijav na regijski predizbor za tekmovanje POPRI. Tako je leto se prijavilo kar 42 ekip iz območja jugovzhodne Slovenije. Tako da smo res veseli, da se v bistvu podjetništvo v šolah razvija in da je čedalje več interesa tako pri šolskih podjetniških mentorjih kot tudi pri samih učencih, dijakih in študentih. Mlade pritegnejo seveda nagrade, za osnovnošolce in srednješolce tudi točke za Zoisovo štipendijo in pa tudi v bistvu sama izkušnja, da lahko delajo nekaj drugačnega, kot delajo tekom pouka. Nas taka zagnanost in miselnost mladih spodbuja, daje energijo tudi nam, da na razvojnem centru izvajamo podjetniške aktivnosti. In kako poteka izbor? Mladi najprej oddajo svoj poslovni model, pojasnjuje Hrastnikova. Izpolnijo elemente poslovnega modela, letos je bil rok do 14. februarja, potem pa se pripravljajo na same predstavitve. Vsaka ekipa POPRO je skušala v 5 minutah kar se da izvirno predstaviti svoje podjetniške ideje. Naslednjih 5 minut pa je pripadlo komisiji za vprašanja. Grmska ekipa je ustvarila fotkarijo. In to je v bistvu fotoknjiga, ki spodbuja najstnike, da svoje spomine nalepijo dejansko in jih shranijo, ker današnji najstniki sploh ne razvijajo več fotografij v fizično obliko, imajo jih preveč na telefonu. Zato imamo v bistvu za posamezen mesec okvirno navodilo, recimo ne vem, za ta mesec izberi barvo in nalepi vse v tej barvi. To je pač sem primer enega meseca, potem pa poskaniraš kodo QR in dobiš template, se pravi predloge, ki so na naši spletni strani, ki so jo vzpostavili in v bistvu te vodijo, kako moraš slike nalepiti, kaj pripišeš, te tudi sprašuje, da vse zanimive podrobnosti napišeš. Mene v bistvu ful zanima podjetništvo, to podjetniško razmišljanje, pa v bistvu cel proces poprav, torej od začetne ideje do realizacije, zato mi je tudi bilo to všeč. Ekipa Mirnopeške osnovne šole je predstavila zanimiv izdelek. Mi smo izbrali idejo o pasjo prsnico, Big Gold smo jo poimenovali, zato ker imamo pač doma psa in moj pas se je enkrat že zgubil in imel odsevnikov gor in ga nisem pol težko najdla. In pa smo se tudi posvetovali z drugimi in smo vedeli, da se to tudi večkrat zgodi in zaradi tega smo se odločili, da bomo probali rešiti ta problem. In so ga na zelo inovativen način, so prepričani člani ekipe. V bistvu nastala je ta pasja prsnica, ki je zelo udobna za pse in jih ne more nikjer dati, pa tudi nikjer jih ne more žult, ker moj pes je pri navadnih prsnicah je tudi zgubil veliko dlake. Pa tudi dali smo noter sledilnik, zato da če se pa zgubi, da ga hitrej najdeš, da ga ne rabiš iskati, pač da točno veš, kje je. Izdelek so se šili sami, dodaja, so pa ga že preizkusili različni kupci in bili z njim zadovoljni. Prvič se je v POPRE vključila Semiška osnovna šola. Imam skupino strastnih čebelark in čebelarjev znotraj svoje skupine in so razvili super idejo, sadnik s srčkom in prepoznali potencial, da bi lahko nekaj več nastalo iz tega, ker so tudi poželi zanimanje čebelarjev s tem svojim projektom. Podjetniško žilico dobro razvijajo tudi novomeški gimnazijci. Pripravili smo pa naravno gnojilo v celuloznem ovitku. V bistvu je dozirana količina za samo eno sadiko, ker pač vemo, da je v Evropi trenutno razširjen problem za prekomerno količino gnojila in pač ljudje se sploh ne zavedajo, kaj to lahko naredi podtalnici in kako to vpliva v bistvu pol na nas. Prvotni plan je, da najprej vidimo, kaj želijo kupci, dobiti neke povratne informacije, testirati vse, potem bomo pač nadgradili izdelek, pa pač se bomo probali rešiti po celotni Evropi. Mladi si podjetniško zamisel izberejo sami, lotevajo pa se širokega nabora aktualnih področij. To se ponavadi zgodi tako, da opazujejo s kakšnimi problemi, težavami se srečujejo oni sami, njihovi domači, sovrstniki, kdorkoli in za obstoječ problem skušajo najdeti ustrezno rešitev.
Tako so se letos mladi odločali za zelo različna področja, tako rešujejo okolje, naravo, kot tudi v bistvu težave, ki jih imajo s samim prevozom. Potem imamo nekaj izdelkov iz lesa, nekaj aplikacij. Za mlade so Popri dobrodošla izkušnja. Mladi se tekom razvoja podjetniške ideje učijo samostojnosti, dela v ekipi in pa tudi v bistvu raziskujejo neko novo področje, raziskujejo internet, raziskujejo, kdo so njihovi kupci, tako se pogosto odpravijo na kakšne tržnice, delajo intervjuje, ankete, tako da je v bistvu to velika dodana vrednost, da se mladi razvijajo, da razvijajo svoje možgane in da si širijo obzorja. Mladi temu pritrjujejo. Jaz osebno sem se nekako še bolj ozavestila glede narave, glede pač onesnaževanja in so me začele v bistvu te stvari še bolj zanimati. Pridobila sem, kako začeti neko podjetje, tudi kako izračunati stroške pa prihodke, da ne padeš potlej v minus, pa kaj v bistvu mora imeti neko podjetje, da je res dobro. Razvijajo kompetence sodelovanja, podjetništva, glavno sodobno tehnologijo uporabljajo, za finance skrbijo. Najboljše tri ekipe iz vsake kategorije se bodo 4. aprila udeležile državnega tekmovanja Popri v Novi Gorici. V razvojnem centru pa isti mesec pripravljajo še Science Jam, znanstveno-podjetniško tekmovanje za dijake iz vse Slovenije. Novi prož stolnega kapitlja v Novem mestu je na predlog stolnih kanonikov postal prelat dr. Janez Gril. Slovesna umestitev je potekala med svetomaša v novomeški stolnici, somoševanje pa je vodil novomeški škof monsignor dr. Andrej Saje. Da gre za pomemben dogodek, je potrdila udeležba kanonikov iz Ljubljane in Maribora. Veliko čast. In tudi malo skrbi, ker sem star in bom težko to delo, ampak glede, po dva so rekli, z Božjo pomočjo bo že šlo in tako tudi računam na pomoč, ki mi jo daje vera, pa tudi okolica. Ljudje, ki so okoli mene, so me predlagali in jaz sem to službo sprejel. Predlagali so mi ostali kanoniki in sem se malo otepal, ker sem star. Potem so pa rekli, glej, se si še pri močeh in sem na koncu rekel, glej, prav. Spremem za eno prehodno obdobje, med tem časom bo škof poiskal novega prošte, nove kanonike. Gospodu Grilu se zahvaljujem za pripravljenost sprejeti to službo in mu izražam hvaležnost za vse njegovo dosedanje duhovniško delo tukaj v naši škofiji, pa tudi v cerkvi na Slovenskem oziroma v Ljubljanski načinu. Gril je tako postal 34. prošt stolnega kapitlja. Zaveda se, da je pred njim obdobje polno izzivov in novih nalog. Vloga kapitljev je danes bistveno drugačna, kot je bila nekoč. In danes je pomoč škofu, skrb za lepo bogoslužje in druge naloge, ki nam jih škof zaupa. Kapitljev je danes glavna naloga stolnega kapitlja. In k tej molitvi se želimo danes na poseben način pridružiti tudi mi, da bi molili za novega prošta, prelata doktorja Janeza Grila, za vse kanonike, za nas duhovnike, ki upravljamo duhovniško službo, za poslanstvo cerkve in pravzaprav za nas vse. Da bi odkrili moč molitve, da bi jo poglabljali, da v postnem času še posebej, skupaj s postom in z dobrimi deli in tako gradili novega človeka, ki bo sposoben sprejeti Božjo milost, poznavati evangelij, ga živeti in ga posredovati tudi drugim. Skozi stoletja so imeli stolni kapitli pomembno vlogo. Služili so namreč kot nekakšen škofov senat. To je odraz ene bogate zgodovine, ki se je odražala tudi na ta način, da so skupnosti duhovnikov bile imenovane v kapitelj, kjer so potem škofu pomagali in včasih tudi cesarju, ko je to bolj povezano. Danes pa je vse tisto nekdanje odpadlo in smo pač skupnost duhovnikov, ki skupaj živi in skupaj pomaga
In v modernem času to lahko postane neke vrste model, ker ko je duhovnikov malo in ko so raztreseni po različnih škofijah in nimajo urejenega gospodinstva, je tako skupno bivanje, taki mini kapitel, lahko en model, kako bodo duhovniki živeli v prihodnje. V srcih novomeščanov in seveda tudi ostalih je imel kapitel vedno pomembno, nezamenljivo vlogo. Ponos, kaj je kolegijatni kapitel v Novem mestu pomenil, kako veliki možje so ga vodili, Juri Sladkonja in vsi ostali, pa koliko so tudi dejansko naredili za širšo okolico. Novo mesto brez kapitla, brez kapitelskega griča ga ni, ne, oziroma čisto drugačen bi bil. In pa na drugih področjih, tako da smo res lahko ponosni, ponosen si pa lahko, če poznaš. In ena naših nalog je, da opozarjamo, da spominjamo na to bogato zgodovino teh kapitlov pri nas v Mariboru, Ljubljani in drugod. Pred nedavnim je Gril izdal avtobiografijo, v kateri je zapisal vse prelomnice na svoji življenjski poti. In to je zagotovo ena izmed njih. To je novo poglavje proti koncu mojega življenja in upam, da bo mi Bog dal še toliko moči, da bom lahko še nekaj let tudi to službo opravljal. Sedaj je čas, da zaviha rokave. Prepričani smo, da bo tudi na tem mestu pustil vidno sled. Eden naših članov, kanonik Franc Kek, je leta 1943 pretrpel mučeniško smrt tamle od Podgorjanci in je v postopku, da postane blaženi. In če kdo, potem smo pravno kanoniki, pa kapitle odgovorni za to, da to podpiramo in da se prizadevamo, da bi se to čim prej zgodilo. Gril, ki se je sicer rodil v Bušincu pri Dolenjskih Toplicah, je imel zanimivo duhovniško pot, na kateri je opravljal številne pomembne službe. In vloga prošta je novo pomembno poglavje na njegovi poklicni in življenjski poti.